Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke in gledalci, poseben pozdrav ljubiteljem malega nogometa. 8. leto zapored je bil športni park Rov na Vsevcah pri Železnikih prizorišče praznika slovenskega futsala. Zveneč naziv je upravičen, saj gre za največji slovenski turnir v malem nogometu. Pa ne samo zaradi števila ekip, ampak predvsem zato, ker se na njem predstavijo praktično vsi reprezentanti, tudi nogometaši, ki si kruh služijo v tujini, ter številni prvo- in drugoligaški igralci. V sodelovanju z domačim športnim društvom Sevca je idejni vodja dogajanja, ki se je razraslo iz prvega turnirja pred 8 leti, Marko Berginci iz Trnovega ob Soči, nekdani vratar kobariškega Oplasta in najdovskega Kiksa ter ustanovitelj spletnega portala slofutsal.com. Poglejmo najprej, kdo so bili zmagovalci v preteklih letih. Na prvem turnirju leta 2006 je slavil Ekoles iz Tolmina, ki je imel v svojih vrstah tudi naigralca Saša Lebana, sedanjega trenerja Oplasta. Naslednje leto na drugem prazniku najboljši golbar iz Ribnice, najboljši posameznik pa Rok Gržel iz novogoriške ekipe AS Bau. Leta 2008 zmagovalec Kazino Rubin iz Žalca, za katerega je igral tudi naigralec Milan Drinjek. Na četrtem prazniku zmaga za celjski Taverna Carraro, zmaga v točkovanju za naigralca pa nogometašu litijskega Škora Milivoju Simeunoviču. Peti praznik leta 2010 je dobil Flamengo iz Poljubinja pri Tolminu. Reprezentant Kristjan Čujec, ki je bil naigralec, je to leto prejel tudi zlato žogo za najboljšega slovenskega igralca futsala. Leta 2011 prva v seriji treh zaporednih zmag za litijsko ekipo gradbeništvo Škoro. Igralec turnirja je postal reprezentančni kapetan Igor Osredkar. Ob lanski zmagi Litijano je bil naigralec Rok Mordej. Letošnja pot do velikega finala in nove zmage pa v naslednjih minutah. Najprej pa nekaj poudarkov. V zadnjih 7 letih, letos 8 leto, kar ga organiziramo, smo si pač ustvarili renome dobrih organizatorjev, ki se res trudimo pri organizaciji, da so ekipe zadovoljne z bivanjem in nastopanjem na prazniku Slo Futsala. In največje veselje nam je, da se večina med njimi rada vrača. Športno društvo Sevca je aktivno sicer že 25 let, imeli smo razne organizacijske zadeve, na začetku smo se ukvarjali predvsem z tenisom, v generaciji trupeja in teh smo imeli tle turnirje, v zadnjih 8 letih smo se pa intenzivno lotili futsala in v povezavi z primorskim koncem, to se pravi z Markom Bergincem, smo uspeli vsako leto organizirati tak velik turnir. Morda je želja to, da bi to postal tudi uradni praznik slovenskega futsala, torej zaenkrat ste sami organizatorji, nogometna zveza Slovenije ni zraven? Ne, nogometna zveza ni zraven, to je pač amatersko rekreativno tekmovanje konc koncov in tu nimamo nobene želje, da bi karkoli uradnega izvajali. Tudi 8. praznik Slo Futsala je torej Sevce privabil ekipe z vrhunskimi igralci. Za nekatera moštva lahko rečemo, da so glede na imena pravi malonogometni dream teami. Kar pa ne pomeni, da so tudi najuspešnejša in mnogi znani mojstri preigravanja so se morali posloviti že po prvih nedeljskih izločilnih tekmah osmine finala. Preletimo izide. Osrednji dogodek osmine finala je bila vsekakor tekma med koprsko Conteso in slovenjgraškim Aprilom. Pravi finale pred finalom. Conteso z reprezentanti bratoma Morde, Čujcem in Vrhovcem ter April z nekdanjimi reprezentanti Goranovičem, Mehičem, Rusmirjem, Božičem in Brkičem. Tekma se je razpletla šele po kazenskih udarcih 1-1, ko je Slaviša Goranovič nazadnje premagal Gašperja Vrhovca. Ob zadetkih z prvega vrhunca turnirja v Sevcah še izidi do poldanskih tekem, ko so bile Velike Lašče 4-2 boljše od Vile Bistrice, Bubka Bar Gofar iz Brežice 3-1 odpravil Sport Antimon, mariborski in Sem Antoms je bil za 1-0 boljši od zagrebškega Metropolis Bara, Kamp Nadeža, ekipa za katero je igral Dalibor Volaš, je z 2-0 odpravila ribniški golbar Ekstrem, AFC Alternativo so s 5-0 odpravili Litijani. In še zadnji tekmi osmine finala, Športbar Klančar Žerjavi iz Ilirske Bistrice je z 1-0 odpravil okrepčevalnico Tolmin, ekipo, ki je v malce spremenjeni zasedbi dobila prvi turnir pred 8 leti, ljubljanski Jasko Trade pa je v četrt finale napredoval zmago po kazenskih strelih proti Eko Investu. Med poraženci osmine finala torej tudi nekaj znanih obrazov, izpadle so tudi vse ekipe iz tujine. To je stvarno, kad smo vidjeli odaziv ekipa, nešto fantastično i svakako ćemo doći iduće godine na ovako veliki turnir. I na, zbog ove odlične organizacije, evo i zbog Marka, zbog ove atmosfere, svaka čast. Vaša ekipa pa neke vrste futsal dream team, ampak ispadla že u osmini finala, zakaj? Ja, zakaj bi teško povedal, ne vem, enostavno ni šlo, ne vem, borili smo se,
In pač tako je bilo. No. Zdaj ne moram reči, da so bili tisti nasprotni ekipa slaba, ker tudi oni so dobri, izkušeni in ne vem, no, na koncu zaslužena zmaga. Torej, prvi ligaši se poznate med seboj, reprezentanti je tudi, so to potem težava igralci, ki jih ne poznate, ki prihajajo iz nižjih lig oziroma amateri? Pa ne bi rekel tako, mi smo zgubili z ekipo, ki igrajo sami prekajeni igralci malega nogometa, ampak ne vem, te boljše ekipe so vse sestavljene iz teh bivših in sedajnih reprezentantov. Ne? Sicer pa brez treningov prihajate na take turnirje verjetno, ali se vendarle kaj dobite prej? Ne, to ekipa je bila sestavljena naša, vsaj smo bili 3-4, ko vedno igramo skup turnire in potem še Kristijan Čujec in to in se vklopijo zram, ampak nobenega treninga nimamo. Ne. Mislim, da vsi izhajamo iz tega, iz futsala na asfaltu, tam so v bistvu igravci kalijo in potem prehajajo v futsal v dvorani. Kako se zbirajo te ekipe, glede na prijateljstva, glede na kakšni osnovi? V glavnem na prijateljstvo, vsaj pri nas je tako, no, ker mi nikoli nismo igrali za neke, ne vem, kakšne finance, igrali smo bolj za druženje, za kakšno pivo, za kakšne punce pogledati in tako naprej. In mislim, da je bistvo vsega je ravno to. No. Na prvi četrtfinalni tekmi sta se pomirila Škoro gozdarstvo Mujkič, tako rekoč Litija v malem, njihov nasprotnik pa Velike Lašče, naš drugoligaš. Litijani so nastopili v zasedbi Damir Puškar na vratih, igralci Alen Fetič, Igor Osredkar, Mile Simeunovič, Daniel Pantič in pa Damir Pertič. Tule je nekaj akcij iz uvodnih minut, ko so Litijani prevladovali na igrišču zelo igrana litijska zasedba, ki na turnirjih nastopa pod imenom Škoro gozdarstvo Mujkič. Še pogled k ekipi Velike Lašče, Klemen Zaletev, Gašper Pucihar, Milan Kojedinovič, Emil Begič, Rok Vidic, Kristjan Čoš, Pirman Aleš, Tadej Zevnik, Dragan Erbida in pa Elvis Kličič. Litijani so začeli stopnjevati svoj pritisk proti vratarju Velikih Lašč in tule se je zatresel okvir vrat, tudi nekaj priložnosti, ki so jih imeli nogometaši Velikih Lašč, tudi nekaj ostrejših duelov smo videli, kar pač spada na takšne tekme, ko gre seveda na izpadanje. Mile Simeunovič je ambasador letošnjega turnirja slovenskega futsal praznika, takole pa so Litijani v drugem polčasu, kajti prvi se je končal brez zadetko, prišli do prvega gola. Damir Pertič je zadel v polno za 1-0. Damir Pertič, nogometaš sicer iz Kopra, ki že vrsto let igra v Litiji, tam tudi uspešno niza lovorike za ekipo iz Litije. Tule timeout, ki so ga vzeli nogometaši iz Litije, in začeli nizati nove napade, ponovno pa je bil uspešen do drug kot Damir Pertič iz vrste na strelec, ki se zna postaviti na pravo mesto v pravem trenutku. No in potem še tale zadetek, ko je bil ponovno strelec Damir Pertič, torej s tremi zadetki je Damir Pertič tako rekoč iz strelskega zornega kota sam odločil prvi četrt finale, ko je bila ekipa Škoro gozdarstvo Mujkič boljša od drugoligaša Velike Lašče. Po vsaki tekmi so določili tudi igralca srečanja in na dvoboju četrtfinala Škoro gozdarstvo Mujkič Velike Lašče je to postal Damir Pertič. Druga četrtfinalna nasprotnika sta bila ekipi Bubka Bar Gofar iz Brežic in moštvo April D.O. iz Slovenj Gradca, moštvo, za katero igra kar nekaj znanih igralskih imen, kar preletimo njihova imena. Edis Kukavica, Ševzet Mehič, Slaviša Goranovič, Slaviša Božič, Rade Rusmir, Mičo Vujović, Draško Kugler, Sandi Bešič in pa Siniša Brkić. V beli športni opremi je ekipa April D.O. Tule smo videli Slavišo Goranoviča, nekdanjega reprezentanta, igralca Litije in tudi goriške ekipe. Tule eden od udarcev Kuglerja. Poglejmo še, kdo so nogometaši Bubka Bar Gofaris Brežic. To so Mitja Golobič, Džani Kostevc, Sandi Rašovič, Sandi Barkovič, Denis Balagič, Boštjan Preskar, Jernej Rostohar, Damjan Kos, Matej Mirkac in Toni Hotko.
Tudi tu seveda v vlogi favorita, nogometaši v beli športni opremi, torej igralci April D.O. iz Slovenj Gradca, toda spisano zasedbo, ki prihaja tako rekoč vseh koncev Slovenije. No tule je bil Siniša Brkić, tudi nekdani nogometaš Punterja in tudi nekdani reprezentant, eden od poskusov ekipe iz Brežic, kmalo pa tudi prvi zadetki. Polčas se je končal zmago April D.O. z 1-0, tule je padel prvi zadetek, Sandi Bešić pa je bil uspešen strelec za vodstvo ekipe April D.O.O. na tej drugi četrtfinalni tekmi. Potem so si sledile nove akcije, še en zadetek pa smo potem videli v nadaljevanju, takole je Siniša Brkić potegnil, vendar pa dobro posredovanje igralcev iz Brežic, njihov poskus proti napada pa se je končal z nekoliko ostrejšim prekrškom, jasno, v četrtfinalu so imeli tudi sodniki nekaj več dela, ogledal pa se ga je tudi Josip Iličić, ki je izkoristil nekaj prostih trenutkov, da je prišel v Sevce, kjer je nekoč tudi sam nastopa v vlogi igralca malega nogometa. Tule še ena akcija, Ševzeda Mehiča in potem tudi tale udarec in dobra obramba vratarja Mitje Golobiča, pa potem nadaljevanje pritiskov ekipe April D.O.O., ki je vodila z 1-0 in seveda iskala drugi zadetek za miren zaključek dvoboja, vendar pa so se morali Slaviša Goranović in pa so igralci kar precej potruditi. Še en udarec po nogi, tudi tu nekoliko ostrejši udarec, Sejat Nadarović v vlogi prvega sodnika tega turnirja, poseben poudarek velja dejstvu, da na turniru ni bilo niti enega rdečega kartona, tule pa odločitev Siniša Brkić je zadel v polno za 0-2, torej tu je ekipa iz Slovenj Gradca priigrala tako rekoč odločilno prednost, še nizala napadek, ko so igralci iz Brežic poskusili tudi s petim igralcem. No, to je bila značilnost, ko so ekipe iskale priložnost za preobrat, da so poskusile tudi s petim igralcem. Tule pa eno od lepih preigravanj, vendar pa brez zadetka in pa zaključek tekme, torej Bubka Bar, Gofar Brežice, April D.O. iz Slovenj Gradca, igralec tekme pa je postal Ševzet Mehić. No in potem že tretja četrtfinalna tekma, Športbar Klančar, Žerjavi in pa Insem Atmos. To sta ekipi, ki prihajata iz Ilirske Bistrice oziroma iz Maribora. No in tule so nogometaši iz Ilirske Bistrice, ki so takole prišli do priložnosti, vendar pa brez uspeha. Na hitro poglejmo, torej Marko Novak, Joša Lazarović, Borut Brozina, Mitja Zatković, Aleš Mon, Blaž Pelhan, Amer Jukan, Matjaž Trkman in Jure Mahne, to so torej nogometaši ekipe Športbar Klančar Žerjavi iz Ilirske Bistrice. Sicer kar nekaj zadetkov je padlo, Mitja Drame pa je bil prvi strelec za ekipo in sem Atmos iz Maribora. Tule bomo videli že njihov drugi zadetek, torej povedli so, ponovno pa je bil Mitja Drame uspešen, torej že 0-2 za Mariborčane, oziroma že tretji zadetek, ki ga bomo videli v tejle naslednji akciji. Torej pa vsem so bili gospodari dogajanja, Mitja Drame pa je dosegel kar 3 zadetke za vodstvo, z 0-3 ob polčasu za ekipo in sem Atmos. Potem pa so se v igro začeli vračati nogometaši iz Ilirske Bistrice, Blaž Pelhan, nekdani nogometaš Kiksa, sedaj igralec Bronxa, ki je aktualni pokalni prvak, je dosegel prvi gol, potem je Joša Lazarević, tudi nekdani nogometaš Kiksa doma iz Ilirske Bistrice, znižal na 2-3. Tule sta še enkrat oba sodnika, Nadarević oziroma Fetić in pa na drugi strani pa še ena akcija Mariborčanov. Tule je bila tekma zelo zanimiva in napeta, lahko bi se odločila v eno ali drugo smer, še ena od akcij, spet dobra obramba Marka Novaka. Pa potem še tale akcija, ki je Mariborčani niso uspeli izpeljati in poglejmo sedaj tale protinapad, ki je tudi pripeljal do zadetka za izenačenje na 3-3. Blaž Pelhan je bil tole strelec za izenačenje na 3-3 je bil tudi končni razplet tekme po rednem delu in o potniku v polfinale so odločali na zadnje kazenski strelci. Predstavimo še ekipo Mariborčanov, Denis Govekar na vratih, pa Simon Krajnc, Matej Fideršek, Mitja Drame, Uroš Kavčič, Simon Šabeder in pa nove akcije v samem zaključku, ko je ena ali druga ekipa iskala priložnost za zmago po rednem delu, to da na zadnje kot že rečeno so kazenski udarci odločili
odločili potnika v polfinale. Torej vse do konca, na peto priložnosti so se vrstile Mitja Zatković, nekdani nogometaš Primorja in Domžal, pa še en udarec in dobra obramba vratarja Denisa Govekarja. Tu je ponovno Joša Lazarević, Mitja Zatković čaka na podajo, še enkrat Lazarević in takole zadnji žvižg sodnikov in pa kazenski udarci. Najprej je poskusil takole Blaž Pelhan, ki je bil uspešen potem v nadaljevanju Matej Fideršek. Fideršek ni uspel premagati vratarja. Gremo k naslednjemu udarcu. Tudi Joša Lazarević je bil neuspešen 6 metrov, potem še en udarec, ponovno se je zatresel okvir vrat, Simon Šabeder je tule poskusil neuspešno. Pa še ena akcija, Amer Jukan, ko je žoga letela visoko prek vrat, tudi nekdani slovenski reprezentant na travnatih zelenicah. Torej še naprej bilo napeto, no tule pa Uroš Kaučič, ki je uspešno sprožil, pa še enkrat Joša Lazarević, tudi tokrat ni bil uspešen. Poglejmo še en udarec, Uroša Kaučiča, ja, tudi tokrat žoga ni hotela v mrežo, napeto je bilo seveda na igrišču in tudi ob robu igrišča, ponovno Pelhan. Pelhan je bil tule uspešen, Pelhan je uspel zadeti v polno, potem še enkrat udarec Uroša Kaučiča, in nazadnje še ena obramba. Tule se je spet vse skupaj dodatno zapletlo in poglejmo še en poskus. Ponovno Uroš Kaučič. Uroš Kaučič upolno veseli se tudi Mitja Drame in pa soigralci, ki so torej priborili nastop v polfinalu tega turnirja. Mitja Drame pa je postal tudi najboljši igralec te četrtfinalne tekme. In pa še zadnji četrt finale in sicer nastop ekipe Kamp Nadiža, Zuride in pa Jaskotred, torej to sta ekipi iz Kobarida oziroma Podbele oziroma iz Ljubljane. Tule je Jani Ručna, nekdani reprezentant, igralec kobariškega Oplasta in pa ekipa Jaskotred iz Ljubljane, za katero nastopa tudi nekaj igralcev ljubljanskega prvoligaša Vuka. Tudi tu na pet začetek, tudi kar precej zgrešenih priložnosti, tule pogled v gostujoči tabor, takole so si dejali Duška v taboru, Jasko Trejda, Igor Bratič, Aleksander Rastoka, Sveto Rastoka, pa Željko Mitraković tudi, pa Matej Sironič, Miloš Đurđević, Marko Šarković, Damjan Artner in pa Aleksander Ilić, to je torej ekipa Jasko Trejda in poglejmo še, kdo nastopa za ekipo Kamp Nadiža Zuride. Marko Kurinčič, Jani Ručna, Aljaš Kusterle, Sanjel Kalaković, pa Dalibor Volaš, nekdani nogometaš Kopra in Maribora, ki se daj igra v Rusi za Mordovijo iz Sranska, pa Matjaž Žuber, Daniel Rakušček, Jaka Saudat, Jan Kurinčič in pa Rok Fratina. Tu le eden od naletov, kot rečeno, to so bile četrtfinalne tekme, šlo je na izpadanje, tu ni bilo več popravnega izpita in zato tudi nekaj več vneme, tudi kakšen ostrejši prekršek, tudi pomoč fizioterapevtov je bila dobrodošla, sicer pa poglejmo, kako se je vse skupaj razpletlo, tule Jani Ručna, padec Janja Ručne, še eden od prekrškov, težko je bilo reči v tem trenutku, katera ekipa bi lahko potegnila debelejši konec po koncu tega zadnjega četrtfinalnega dvoboja, no tu pa nazadnje zadetek, ki ga je zabil Sveto Rastoka, torej po prvem polčasu, ki se je končal brez zadetkov, potem 1-0 za ljubljansko ekipo Jasko Trade, ki je takole torej povedla proti kar močni zasedbi iz Kobarida oziroma Podbele, potem pa še tale udarec, ponovno Aleksander Rastoka oziroma brat Sveta Rastoka, Aleksander Rastoka, upolno za 2-0, Dalibor Volaš in pa svoji igralci so bili tu tako rekoč brez moči, sicer so poskusili z nekaj akcijami, tule je bila ena od izrazitejših za morebitno spremembo rezultata, vendar pa konec tekme in veselili so se nastopal po finalu ljubljanski nogometaši, Miloš Đorđević pa proglašen za igralca tekme, tule še najboljši igralec tega dvoboja za uvrstitev v polfinale. Ta futsal vsi znajo igrati, kaj vsaka vas, vsako mesto igra doma, igra ta futsal in vsako leto so tudi močnejše ekipe, kar je pač dobro in koristno za sam futsal. Torej ni uspelo priti v polfinale? Ja, prejšnje leto smo bili v polfinale, tudi
Leto smo bili, mislim, močnejši na papirju, ampak fantje Štajerske so se dobro upirali. Na koncu na penale nam ni uspelo. Pač, to je futsal. Naj pred nami torej še tri srečanja oziroma štiri odločitve. Najprej pa oba polfinalna obračuna. Prvi polfinalni obračun med ekipama April DO iz Slovengradca. Tule so nogometaši na malih zaslonih, ki smo jih spoznali že na četrtfinalni tekmi. Njihovi nasprotniki pa branilci naslova Škoro gozdarstvo Mujkić iz Litije. Tule je sponzor ekipe iz Litije, ki je naskakovala tretji zaporedni naslov na turnirju v Sevcah na prazniku slovenskega futsalena, kot smo večkrat slišali, najmočnejšem slovenskem malonogometnem turnirju. Tule so torej nogometaši Litije, ekipe Škoro gozdarstvo Mujkić in pa začetek tekme, no tule prekršek Alena Fetiča. No in tule je njegov oče v vlogi sodnika, ampak kasneje boste slišali na to temo tudi kratek pogovor z Alenom Fetičem. In tule udarec proti vratom, vendar pa preko vrat je letela žoga, še vedno smo pri izidu, nič proti nič, vedno torej brez spremembe. Rezultata na tem zelo negotovem polfinalnem obračunu, predvsem zaradi seveda številnih mojstrov preigravanja na obeh stranih, takole je Igor Osredkar ukradel žogo, potem pa še ena prestrežena podaja in tule se je ponudila lepa priložnost, ki pa je nazadnje niso uspeli izkoristiti nogometaši ekipe April DOO in ostalo je pri zidu nič proti nič, tak je bil tudi rezultat prvega polčasa. Ponovno pa Mile Simeunovič, še vedno smo torej v prvem polčasu dvoboja, poglejmo še enkrat. Mile Simeunovič takole budno pazijo na njega, Mile Simeunovič uspešno preigrava in potem Igor Osredkar in podaja pred vrata, vendar pa tam Pantič ni uspel žoge preusmeriti v mrežo. Izjemna priložnost se je tu ponudila Škoru gozdarstvu Mujkić, ponovno pa v značilnem slogu Mile Simeunovič. Tule torej preigravanje in tudi udarec, tokrat na pravem mestu, obramba ekipe April DOO, vendar pa brez prave priložnosti Pantiče tule preprečil nadaljevanje akcije, morda igral tudi z roko, vendar pa sodnika sta bila drugačnega mnenja, še ena prestrežena podaja, še en hiter protinapad Slaviše Goranoviča, toda Goranovič in nazadnje Bešič, ki nista uspela izpeljati akcije do konca, ponovno tudi Mehič, pa za trenutek smo videli pri žogi še enega od soigralcev, to je bil Draško Kugler, pa potem ponovno udarec mimo gola, ponovno Slaviša Goranovič, nekoč tudi dobitnik zlate žoge za najboljšega igralca futsala v Sloveniji, pa ponovno Fetič, ja, ni pravega prostora za akcije, potem pa vendarle Damir Pertič s preigravenem, to da tudi tokrat zaustavljena igra s prekrškom. Prekršek za ekipo Škoro gozdarstvo Mujkić, Sejad Nodarević je pripravil vse potrebno in takole je Pertič odigral akcijo, ponovno pa dobra obramba vratarja, kar dvakrat zapored se je Edis Kukavica izkazal z obrambo. Prej smo ga videli, kako je nekoliko šepal po eni od akcij, ko je dobil udarec, takole pa ponovno Fetič. Fetič tule je bilo tudi ob igrišču na tribunah okrog in okrog že nekaj več gledalcev, ki so seveda prišli v pričakovanju velikega finala, ampak tudi pred velikim finalom nekaj zanimivih nogometnih obračunov, kajti nekatere ekipe zvezdniško zasedbo so igrale med seboj že v osmini finala oziroma v četrt finalu. Videli smo Simeunoviča, nad njim prekršek, ponovno pa Igor Osredkar. Še vedno čakamo na zadetek in tule spet vlečenje za dres in tudi kazen za igralca Aprila DO, torej Sandija Bešiča, osmica, tule ponovno Edis Kukavica, pa še en udarec, tokrat ponovno na pravem mestu Slaviša Goranovič in konec prvega polčasa, ki se je torej končal brez spremembe rezultata, nič proti nič, zares trda polfinalna tekma med Škoro gozdarstvo Mujkić iz Litije oziroma ekipo April DO iz Slovengradca in tule so Litijani. Litijani v novi akciji, tule podaja spet dobro posredovanje. Igor Osredkar je poskusil z udarcem. Igor Osredkar, ki bo našo izbrano vrsto januarja popeljal
tudi na novo evropsko prvenstvo, ki bo v belgijskem Antwerpnu. Goranovič in pa takole nekaj obračunavanja, pravzaprav nekaj ostrejših duelov ob robu 6-meterskega prostora ob posameznih prekinitvah. Videli smo torej še en poskus, še eno ostrejše preigraven, tule pa še en padec, ponovno sodniški žvižki, a čakali smo na zadetek, morda smo že pomislili tudi na to, da bi lahko prišlo do kazenskih udarcev, še posebej, ko je Mile Simonović zgrešil tako rekoč nemogoče. Na tem prej Damir Pertić je bil postavljen tam na desno stran in Damir Pertić je tule čakal na morebitno podajo. Litijani so zaigrali s petim igralcem, to je njihova značilna igra. Znani so po takšni igri, znajo zadeti in tule je tudi prišlo do priložnosti, toda nazadnje zaradi avtogola Sandija Bešića. Podaja sicer proti Damiru Pertiću, ki je tako kot vselje ob takšnih situacijah čakal na drugi vratnici, toda nazadnje je ekipi April D.O. ponagajal avtogol, ki ga je zabil Sandi Bešić. Potem so seveda tudi igralci Slovengradca poskusili s petim igralcem, poskusili so preigrati izenačenje in odločitev po kazenskih udarcih po 6 metrovkah, vendar pa brez uspeha. Tudi vratar Puškar, reprezentančni vratar, je imel nekaj dela v trenutkih, ko se je tekma nagibala proti končnici. Tule še ena od akcij, ponovno se je po novem poskusu izkazal vratar litijske ekipe. Tule so bili torej prek Sandija Bešića, ponovno aktivni nogometaši aprila, Sandi Bešić kot rečeno strelec, avtogola, tule še ena priložnost, tako rekoč ena zadnjih na tekmi za Slavišo Goranovića. Goranovič igra precej na turnirjih, tudi v Italiji nastopa z nekaterimi svojimi igralci. Takole konec tekme. Veseli se Damir Pertić, veseli se ekipa Škoro gozdarstvo Mujkić. Igor Osredkar je postal igralec tega dvoboja, tega polfinala in Litijani so se še tretjo sezono zapored, na tretjem turnirju zapored uvrstili v veliki finale. Je odločilo to, da ste vi dosti bolj uigrani kot oni? To je turnirski sistem igranja in mislim, da to morda prije do izraza, ampak to je ena tekma in hiter mine čas, tako da poznamo se med sabo in toliko teže nam je igrati, ampak mislim, da na koncu so le odločile te naše uigrane stvari, tako da smo posebno zasluženo zmagali. Mislim, da ni bilo neke večje razlike, edin to ni njihova ta igranost na koncu v igri, zato ni kazalo, še posebej se največ kazalo v igri z golom, ker smo se nekako malo prepočasi, smo zamujali malo vice, da smo v tem segmentu igre še neuigrani. Ne? Splošno mnenje v turnirju? Dobro, zdaj glede na to, da sem nekaj malo videl zdaj v teh dveh dneh, treh, mislim, da je sigurno en močnejši turnir od tle v Sloveniji, težko se zbere taka eminentna in tako močna zasedba, tako da si zasluži številka ena v Sloveniji. No. Poglejmo še na drugo polfinalno tekmo med ekipama in sem Atmos in Jasko Trade, torej Mariborčani proti Ljubljančanom v drugem polfinalnem obračunu. Sem Atmos je bil boljši od Sportbar Klančarja v četrtfinalu, Jasko Trade pa boljši od ekipe Kamp Nadiža. Torej boj za nastop v velikem finalu, kjer je ekipa Jasko Trade nastopila tudi na lanskem turnirju. Torej tu je šlo za nov preboj v veliki finale in tudi za poskus osvojitve naslova na turnirju v Sevcah. Sejat Nadarević in tule prva prekinitev, toda žoga je letela mimo vrat, ponovno pa takole Ljubljančani v novi akciji. Tule številko 13 Damjan Artner, pa potem Aleksander Rastoka, igralec številko 5, takole je preigraval, vendar sprožil mimo gola, pa Sveto Rastoka, 19-tica, igralec Vuka, pa potem Matej Sironič, 11-tica, tudi igralec Vuka, tule vratar Igor Bratić, ki bo v novi sezoni oziroma naj bi okrepil vrste kobariškega oplasta, pa 9-tica Miloš Đurđević, Marko Šarković, številko 8 in 7, Aleksander Ilić, napadi torej ljubljanskih nogometašov, tule še en udarec in tudi nekaj več dela za vratarja mariborske ekipe Denisa Govekarja, 6 Simon Krajnc, 5 Matej Fideršek, 9 Mitja Drame, 8 Uroš Kavčič, 7 Simon Šabeder, to so torej igralci mariborske ekipe in poglejmo,
kako je padel prvi zadetek na dvoboj. Takole ga je zabil v polno Aleksandar Rastoka. To je bil zadetek za izid prvega polčasa. Torej ekipa Jasko Trejt iz Ljubljane je takole povedla proti Mariborčanom, proti mladi mariborski zasedbi, ki pa je požela številne simpatije med kar številnim občinstvom na turnirju oziroma v športnem parku Rovno v Sevci pri Železnikih. Tule, torej zaključek prvega polčasa, kratki pogovori, jasno, tudi nekaj povišanih tonov, ampak vse v mejah športnega nadigravanja bi lahko rekli, brez kakšnega posebej opaznega grobega prekrška in tudi brez kakšne ostrejše nediscipline, seveda nekaj prekrškov, nekaj bolečih udarcev po nogah, to je bilo pravzaprav tudi pričakovano, kajti ne smemo prezreti, šlo je za uvrstitev v veliki finale in tudi za razdelitev kar lepe denarne nagrade. Takole pa so Ljubljančani nizali napade v nadaljevanju, tule sicer zgrešena priložnost, torej 1-0 izid prvega polčasa in še nekaj udarcev, dobra obramba tule po poskusu Sveta Rastoke, kar precej dela za vratarja mariborske ekipe Denisa Govekarja. No in tule so Mariborčani sicer poskusili speljati akcijo, ki pa so jo Ljubljančani zaustavili in šli sami v hiter protinapad, toda zadeli okvir gola. Zelo blizu so bili torej povišanja rezultata, malce jim je tudi ponagajala športna sreča. Tule smo za trenutek videli tudi enega uspešnejših mariborskih nogometašov, ki se je izkazal na četrtfinalnem obračunu. Tule pa nova akcija, spet okvir gola, pa potem udarec mimo vrat. Torej, tule še vedno Ljubljančani iščejo priložnost za drugi zadetek za vodstvo z 2-0, pravno tudi nov prekršek. Še eno preigravanje, ja, tule pravzaprav padec brez prekrška, padel je Matej Fideršek, no in potem tudi zadetek, ki ga je v polno zabil Aleksandar Rastoka. Torej še drugi zadetek tega nogometaša, pravzaprav zelo zanimiva situacija, vratar mu je stekel naproti, toda Denis Govekar je žogo tako zadel, da je potem se od igralca iz Ljubljane odbila v mrežo, no in potem, ko so igrali s petim igralcem, so Ljubljančani napolnili mariborsko mrežo, Miloš Đurđević je zabil za 3-0, na to še Matej Sironič za 4-0, ko so Mariborčani poskusili s petim igralcem, ampak nazadnje tudi sami priznali, da pravzaprav niso vešči takšne igre in tako se je vse skupaj tudi razpletlo. Zmago ekipe Jasko Trejt, ki se je še drugo leto zapored na turnirju v Sevcah uvrstila v veliki finale. Tule so torej udarci prek celotnega igrišča, sicer priložnost tudi za povišanje na 5-0, ampak že 4-0 je bilo nekaj trenutkov pred koncem tekme dovolj za zmago in potrditev nastopa v velikem finalu. Aleksandar Rastoka je tudi postal igralec tekme z 2 doseženima zadetkama. Torej veliki finale. Škoro gozdarstvo Mujkič, Jasko Trejt. Ja, bili so boljši, nimaš kaj. Skusili ste s petim igralcem, niste dovolj igrani? Nismo še nikoli probali, prvič, slabo, slabo. Ampak treba biti na polno, ne? Nimaš kaj izgubiti. Kljub smo ena mlajših ekip, tudi kar precej simpatije, verjetno občinstva. Včeraj ne, tok danes pa že več, ja. Ste kaj uigrana ekipa ali ste se ad hoc sestavili? Ja, sestavili smo jo v bistvu 1 let nazaj. Fantje se že poznajo dosti časa prej, ampak smo v bistvu tako sestavili čist, že prvo na Vrniki smo že sestavili, pa smo dodali še enega igralca in smo v bistvu takrat zdaj skozi skupaj. Izkušnja s tem turnirjem tule v Sevci? Prejšnji let smo bili drugi, smo zgubili proti ekipi Lig zdaj, ki igramo ponovno do finale. La bi zmagal prejšnjo leto kdorkoli. No. V boji smo si zaslužili na nek način, nekdo mora zmagati, to so bili pa oni to prejšnjo leto. Polfinalna poraženca sta v boju za tretje mesto streljala kazenske udarce, torej Insem Atmos Maribor, April, D.O. Slovengradec, prvi udarec, Matej Federšek in zadetek za 1-0, Slaviša Goranović, prvi nogometaš April, D.O., ki pa ni uspel dobra obramba Denisa Govekarja, potem udarec Simona Šabedarja, torej tu izid 2-0, Sandi Bešič je znižal na 2-1. Uroš Kavčič pa je imel na nogah žogo za zmago in sem Atmos, ki bi pomenila, da bi Mariborčani osvojili tretje mesto. Toda odlična obramba Edisa Kukovice in boj se je
nadaljeval potem pa Edis Kukovica tudi v vlogi strelca, sicer nekdanji vratar ekipe Asbao, predvsem na turnirjih je nastopal za to ekipo in takole zadel v polno ter rezultat izenačil, nato pa Uroš Kavčič ponovno, torej Uroš Kavčič proti Edisu Kukovici, torej še ena pomembna odločitev, to da stresel se je okvir gola in nazadnje je prav Edis Kukovica imel zadnji kazenski udarec in potrdil tretje mesto za svojo ekipo, torej ekipa April D.O. iz Slovenj Gradca je osvojila končno tretje mesto in pred nami zgolj še veliki finale Škoro gozdarstvo Mujkić, Jasko Trej. Pred nami torej še vrhunec letošnjega praznika slovenskega futsala v športnem parku Rovnu v Sevci pri Železnikih. Lanska finalista tudi letos v boju za zmago, torej Škoro gozdarstvo Mujkić iz Litije in Jasko Trejt ekipa iz Ljubljane. Tule je ekipa Jasko Trejt, ki smo jo že predstavili, videli smo jo tako v četrtfinalu kot tudi v polfinalu in pa še litijska zasedba, kot rečeno, tako rekoč litijska ekipa v malem, lahko rečemo tudi slovenska futsal reprezentanta, torej reprezentanca, številni reprezentantje, so se predstavili na zadnji tekmi turnirja, še vedno je bil ob robu igrišča tudi Josip Iličić, ki je prišel izkoristiti prosto nedeljsko popovdne za ogled tekme, še vedno čaka tudi na nov angažma in iz tega zornega kota tudi zelo zadržan do medijev, ampak bili smo osredotočeni predvsem ob zahajajočem soncu na sam dvoboj za naslov zmagovalca in tudi na vprašanje, ali lahko ekipa Jasko Trejt preseneti tako rekoč zvezdniško zasedbo iz Litije in pride do zmage ter do prvega naslova, ali na drugi strani lahko Litijani tretjič zapored osvojijo turnir in tudi prejmejo prehodni pokal v trajno last. Tudi tokrat podoben slog litijske igre ponovno, precej žoga v nogah Milivoja Simeunoviča, tudi ambasadorja letošnjega turnirja in takole udarec, klasična litijska akcija bi lahko rekli. Milivoja Simeunovič je potegnil nase dva igralce, potem pa oddal prostemu Igorju Osredkarju, ki je zadel za 1:0. Igor Osredkar takole z 9 metrov mimo dveh nogometašev je šla žoga, tam je bil prepozen ob pokrivanju Sveto Rastoka, igralec Vuka, ki ga je lahko spoznal tudi v letošnji sezoni tekmovanja v prvoligaški konkurenci, ko je sicer Vuko uspešno nastopal tudi v izločilnih bojih. Prav izletijo pa je potem tudi izpadel. Toda potem že drugi zadetek, Alen Fetič v polno 2:0. Spet udarec podobne pozicije kot Igor Osredkar, tokrat močna levica Alena Fetiča, našega reprezentanta, ki se sedi k ekipi Ekonomac iz Kragujevca. V pretekli sezoni, v pretekli polsezoni je igral v Dalmaciji pri Makarski in ekipo, ki so ji nekateri pripisovali boj za obstanek, tako rekoč sam pripeljal v izločilne boje za naslov hrvaškega prvaka. No in poglejmo v nadaljevanje tekme, ko so se vendarle gola veselili tudi nogometaši Jasko Trejda, torej tu so Litijani vodili z 2:0, tu je sodnik Fetič, na drugi strani Nadarević, to sta sodnika, ki sta torej vodila tudi veliki finale in takole je padel zadetek za 2:1, Miloš Đurđević pa je bil strelec za znižanje zaostanka. Lani so nogometaši Škoro gozdarstvo Mujkić dobili veliki finale z 1:0, tudi tule se je zapletlo, torej minimalen zaostanek za izzivalce ekipo Jasko Trejt, ki je takole prišla do znižanja zaostanka, vse skupaj v prvem polčasu, torej 3 goli so padli v prvem polčasu, pravzaprav vsi 3 goli v prvem polčasu, vendar pa tudi z tega zornega kota je bilo potem nadaljevanje zanimivo, saj smo pričakovali, da bo morda še kdaj žoga končala v mreži in se bo vse skupaj zapletlo v bolj zanimive zadnje minute. Tule torej zaključek prvega polčasa tekme velikega finala. Tule sta tudi oba sodnika, torej Nadarević in pa Fetič in pa pričakovanje nadaljevanja, ko je bilo seveda še vse v igri, ko bi lahko tudi ljubljanski Jasko Trejt z zadetkom se ponovno vrnil igro in poskusil preigrati preobrat. Toda na drugi strani zelo močna litijska zasedba, ponovno precejšnja vloga v nogah Simeunoviča, ki je takole uspešno preigraval, poskusil ponovno zaposliti Damirja
Pertiča, pa potem Pertič in Fetič, pa Igor Osredkar, udarna zasedba ekipe Škoro Gozdarstvo, Mujkić in pa vroče pred vrati, ko Damir Pertič ni uspel premagati vratarja Igorja Bratiča, torej vratarja ljubljanskega Vuka, takole se mu je žoga takore kot zaustavila na glavi, potem je padel prek vratarja. Jasno, Litijani so nujno potrebovali še en zadetek za miren zaključek tekme, toda minimalen zaostanek je tudi Ljubljančane seveda še držal v igri in jim tudi omogočal upanje, da vendarle iztržijo kaj iz tega velikega finala. Tule ena od akcij, ko so bili Ljubljančani blizu to, da je izkazal, se je reprezentančni vratar Damir Puškar. Počasi se je tekma prevešala v drugo polovico drugega polčasa. Ponovno preigravanje Daniela Pantiča, Panč, kot ga kličejo soigralci, pa ponovno kombinacija s Simeunovičem, toda hitrejši je bil vratar Ljubljančanov. Igor Bratič, omenil sem že, da naj bi se preselil v Posočje k ekipi Kobariškega Oplasta. Simeunovič, še en udarec. Simeunovič včasih pride do takšnih udarcev. Videli smo na tisti polfinalni tekmi, ko je zgrešil s podobne pozicije, tokrat dobra obramba Igorja Bratiča, pa potem poskus litijskega protinapada. Takole udarec mimo gola Igor Osredkar. Še naprej torej 2-1, odštevala so se minute in sekunde tega zadnjega dvoboja, ko so takole še enkrat pritisnili Ljubljančani in potem Litijani imeli pravzaprav priložnost za hiter protinapad, ampak ob igralcu manj v obrambi so Ljubljančani naredili prekršek. To je bil prekršek Damjana Artnerja, še enega od igralcev ekipe Vuka in pa timeout obeh ekip. Videli smo litijsko ekipo, videli smo Ljubljančane, ki so se dogovorili za nadaljevanje, takole pa Pantič v vlogi petega igralca. Spet visoko postavljena obramba Ljubljančanov, s presingom so poskusili zaustaviti, toda potem tudi s prekrški, tokrat prekršek Aleksandra Rastoke, ki si je seveda tule prislužil rumeni karton, Alena Fetiča je nepravilno oviral, ko je bil ta v priložnosti, da steče sam proti vratom. Ja in tule še naprej stopnjevanje ljubljanskega pritiska, nekaj udarcev, tule so tudi Ljubljančani poskusili s petim igralcem, Marko Šarkovič je bil v tej vlogi, ampak nobenega dvoma ni, da so v tej vlogi seveda močnejši Litijani, ki so širom Slovenije znani po igri z igralcem vratarjem oziroma s petim igralcem. Ja, tule vendarle spet akcija, ki je pripeljala do udarca proti golu, to da zgolj podaja iz kota in na to tudi prestrežene žoge, to je Pertič. Pertič je šel ostro na svojega nasprotnika, takole ob zadnjih sekundah vroče, tudi ob robu igrišča in konec tekme. Konec tekme, Litijani so torej zmago proti Jasko Trejdu z 2-1 potrdili naslov, tudi tretjo sezono zapored na turnirju na prazniku slovenskega futsala v Sevcah pri Železnikih. Še drugič zapored so bili poraženi nogometaši Jasko Trejda, lani z 1-0, tokrat pa z 2-1 zmaga, torej Litijanov, ki so suvereno odigrali celoten turnir, nekaj tekem sicer z minimalno razliko dobili, kar je v pogovoru poudaril tudi ambasador letošnjega praznika Mile Simeunovič. Tule proglasitev najboljših, sicer pa bomo tudi po koncu finalnega dvoboja prisluhnili nekaterim pogovorom. Lani 1-0, letos 2-1, nekaj nam vedno zmanjka. Kaj vem, zasluženo so zmagali, čeprav mislim, da smo mi tudi imeli svoje prilike, ampak se pravim, prvi gol, malo naša napaka, prenizko smo pršli in tist gol mislim, da je prevagal, ker ko oni enkrat povedajo, jih težko ujamaš. Ne. Močni so na žogi, potem so še golma nadal noter, ne. Tako da mislim, da tist prvi gol je presodil. No. Čeprav smo imeli tudi pri 2-1 še šanso dve, ampak na koncu je tako bilo. Ne. Lahko rečemo nič novega, vaša ekipa ponovno na vrhu. Ja, res je, ampak najtežje. Prvič je bilo najlažje, svoj drugič malo težje, letos pa najtežje. Kot ste videli, vse v en gol razlike, tesno, ampak na koncu zmaga, zasluženo, več sreče, več znanja, ne vem, vse skupaj na enem mestu. Vidi se pa, da ekipa, to so rutinske zmage, to je milijon tekanj skupaj in to se pozna na terenu in na koncu v en gol zmagujemo skozi. Kvaliteta se morda dviguje na tem turnirju? Ja. Koliko sem rekel pred turnirjem, 10 ekip lahko zmaga ta turnir in to se je pokazalo.
Pač mi smo malo mal, mal sreče, malo mal znanja, koliko pravim, se nam je poklopalo velik stvari, zmagali smo. Nas je bilo malo, 15 je bilo 6 z vratarjem, ampak igramo že 3 leta skupaj ista ekipa i na koncu tudi mislim kvaliteta in iskušnja. Na koncu smo bili tudi malo zmatrani, ker smo imeli samo eno menjavo. Nasprotniki smo imeli več menjav, držali smo na koncu ritma, ampak jaz mislim, da smo na koncu zasluženo zmagali. Bi lahko rekli, da je tisti zgodni zadetek odločil, kajti nasprotna ekipa je bila mnenja, da je tisti bil kar precej odločilen? Pa jaz mislim, da je. Hitro smo povedali 2-0, poslije pa težko vrniti. 2x15 minut, ko smate igre, gre hitro mimo. Tako da jaz mislim, da tista dva hitra zadetka sta prelomila tekmo in poslije je res težko vrniti in to je to. Še to, kako je, ko je oče v vlogi sodnika? To je... Jaz ne gledam na to, on je sodnik, jaz sem igralec. Ko se konča tekma, so oče in sin, ko sem na igrišču, je on sodnik, jaz sem igralec in to je to. Jaz pa Igor Sretkar smo začeli pred dobrim 10 leti graditi ekipu. Prvo smo gledali da bo res ekipa kot osebnost, kot slovk, da je slovk, ne pa kot igralec. Ampak smo imeli jednu svoju taktiku koju še zmeri držimo, tu će nam ne gre vsi za enga, en za vse in će treba asfalt trgat, ga bova trgala. Hvala Bogu, fantije su takvi kakšni su. In lako povem tudi to, kaj Mile tudi povedal in vsi fantije povedaju, da fantije za me igraju za stojn, za prijateljstvo. Dobili smo torej najboljšo ekipo, to je Škoro gozdarstvo Mujkić iz Litije. Dobili smo tudi najboljše posameznike, najboljši vratar Damir Puškar, najboljši strelec od četrtfinala naprej 4 zadetki Aleksander Rastoka, najboljši igralec Alen Fetić in še 2 nogometaša v najboljši petirki Damir Percić in pa Ševzet Mehić. Tule so nogometaši, ki so najbolj zaznamovali letošnji praznik slovenskega futsala. In pa še 3. mesto za ekipo April D.O. Mičo Vujović ga je prevzel, potem pa Jasko Tret, 2. mesto Adis Kurtović vodja te ekipe in pa še Litijani Hazim Škorić in njegovo moštvo zmagovalec. Prisluhnimo še nekaterim akterjem. Posebnosti ni zato, kaj igravci spoštujejo sodnika, ki sodi na takmo turnirju, to smo jaz in gospod Fetić. Tudi, če bi kakšen drug sodnik prišel, ne vem, če bi ga tako spoštoval, kot spoštujejo mene in igravci me spoštujejo res, ki me poznajo, ne. Zato pa tudi vejo, da ne bomo šli v napake, tako kot bi šli nekateri drugi sodniki in bi delali neke kompenzacije in take stvari. Ne. Tudi 8. turnir je torej varno pod streho, organizatorji verjetno povsem zadovoljni? Lahko rečem, da smo letos izjemno zadovoljni. Ja. Tako s turnirjem, samo izvedbo, od začetka do konca vse potekalo, popolnoma brez vseh težav. Ekipe so bile vrhunske, prikazale so res vrhunski futsal, ki ga nikjer druge v Sloveniji ne moreš videti. Prevladoval je fair play, športno vzdušje, veliko gledalcev, še vreme nam je šlo na roke, tako da smo izjemno zadovoljni. No, leto so dvojni vlogi, torej kot igralec in tudi kot ambasador tega turnirja, še mnenje iz tega zornega kota? Ja, res je, boljše je biti igralec, lažje, ampak v čas mi je bilo, da sem bil zraven kot ambasador, ker res, še enkrat pravim, najboljši turnir v Sloveniji. Dolg časa ni bilo takega turnira, kot je bilo danes. Toliko močnih ekip, cela Slovenija, cela smetana, malega nogometa je bila tukaj. Bilo je 1000 ljudi, kot ste videli sami. Se pravi, vse, kar je treba, vrhunska polfinala, vrhunsko finale. Gledalci so lahko uživali in hvala še enkrat vsem, ki so prišli. Imate že plakat za prihodnje leto, torej je že v tem trenutku pravzaprav vse znano, kako bo 2014. Čisto vse še ni, ampak če hočeš organizirati takšno prireditev kot je praznik Slo Futsala, je to projekt celega leta in mi smo se že lotili novega turnirja, ki bo prihodnje leto, res je.